Vsi moji farani lahko nova oznanila najdete na spletni strani župnije Grosuplje ali pač v takem im cerkve hodil tamla na paličkije. Jaz vam želim vse dobro. Bodimo budni. Čeprav pregovor pravi, da kdor spi, ne greši, ampak v duhovnem življenju pa bodimo budni. Hvala vam za vaše spremljanje in za vaše lepo sodelovanje. Hvaležen tudi za vso tehniko, da omogoča, da se lahko vsaj takole povežemo. V tem tednu sicer nič posebenega, razen to, da vsak večer ob 19. je sveta maša in to za moje farane, za moje veroučence je tudi kot na mesto verouka. Namreč zato imam včasih mečkano bolj enostavne pridge, da ker če otrok zastop, pol zastop tudi ta star, odrasel človek. Vse dobro, velik Božjega blagoslova, radi se zbirajmo v adventnem venčku in kot rečeno, naj nas spominja na dobro pripravo. Gremo z veseljem v te duhovne vaje, z veseljem vstopimo v ta skupni čas pripravljanja Kristusa Kralja. Naj nas vodi varuje Božji blagoslov.